pljuk pod klopjo, pljuk pod klopjo. To pa je res težka naloga. Bo treba še vaditi, so se strinjali z učenci, ki so si obisk dobro zapomnili. Povedali smo mu pesem, dali smo mu nalogo, naj pove pljuk pod klopjo. Pa mu je uspela ta naloga? Skoraj. Kaj pa ste mu povedali? Pesmico. O čem? O snežinki. Ali je on vam kaj povedal? Ja. Da beremo nazaj in naprej. Kakšen dan je bil današnji v šoli? Je bil kaj drugačen? Ja. Zakaj je bil drugačen? Zato, ker je prišel župan. Kako pa mu je ime? Andrej Fištrovec. Kaj pa dela župan? Kaj ti misliš, kaj on počne? Odgovarja novinarjem. Na obisku šole pa si je, skupaj s sodelavci in gostitelji, ogledal več prostorov na šoli, ki so premajhni ali nefunkcionalni. Nimamo dovolj učilnic, da bi lahko izvajali tudi pouk v manjših učnih skupinah, prav tako je jedilnica premajhna. V jedilnici so stebri in je nemoč dodati kakšne dodatne mize, kjer bi lahko zagotovili dodatni prostor, prav tako je ta razdelilni pult ne ustreza več vsem tem standardom, ki so. Vendar sem vesela, da nekako nas je vseeno komisija, ki določa te stvari, kaj se bo investiralo v tem letu, uvrstila tudi na seznam za to leto. Tako se obeta vsaj posodobitev kuhinje. Je pa problem v tem, da smo občine silno podfinancirane. Ne? Mi, če bi želeli nekako ujeti vlak enega tekočega vzdrževanja naših šol pa vrtcev, bi morali letno vsaj 3 leta zapored po 6 milijonov evrov investirati in potem nekje po 1,5 milijona na leto. Ne? To so številke, ki v tem trenutku ne zmoremo. Je pa to eden od argumentov v pogajanjih z državo, dodaja. Bolj kot prostori in izgled šole pa je delegacijo na obisku navdušila toplina in odzivnost učencev, ki so se izkazali kot zelo gostoljubni. Na svidenje.